Zdravo, Urška tukaj. Gnes imam za vas Turkish Delight, šalato. Vsebuje jajca, paradižnik, obvezno beli fižol in rdečo čebulo. In pa posebno začimbo šumak. Najprej skuhamo jajca. Jaz rada v vodo dodam kis, približno pol decilitra, da se potem jajca lepše olupijo. Ko voda zavre, za trdo kuhana jajca kuhamo točno 10 minut. Ta čas, ko se jajca kuhajo, si mi pripravimo ostalo zelenjavo in polivko. Solata bo okusna toliko, kolikor okusne sestavine uporabljamo. Uporabimo svež paradižnik. Vse veste, da paradižnik ne hranimo v hladilniku. Paradižnik namreč v hladilniku izgubi aromo. Fižol odcedimo. Evo, jajca so že. Zdaj jih pa hitro potopimo v ledeno mrzlo vodo za približno 5 minut, potem jih pa olupimo. Ta čas, ko se jajca hladijo, mi popečemo kruh oziroma lepinje. Glejte, kak so lepa. Če so jajca preveč kuhana, dobijo zelen rob, kar ni glih fajn za pogledati. Zdaj nam pa manjka samo še polivka. Uporabimo olivno olje in pa jabolčni kis. Jabolčni kis zato, ker je tak bolj sladkast. Ma sadno aromo. Malo limonine lupinice. In še čisto malo soka limone. Super. Sol in pa glavno začimbo, ki naredi jed eksotično, šumak. Vse skupaj dobro primešamo. Na solato dodamo še malo koriandra, lahko jo pa tudi peteršilj. Dober tek.